umetnine v žepu, umetnostno-zgodovinski inštitut Franceta Steleta ZRC SAZU sega na področje poljudno-znanstvenega pisanja o umetnostni dediščini. Tokrat je pred nami 19. žepnica, posvečena Kartuziji Jurklošter. Kartuzija Jurklošter je umetnostno-zgodovinski spomenik, ki vedno znova preseneča. Vsaka raziskava tega skritega bisera ob potoku Gračnice postreže z nepričakovanimi odkritji, ki odstirajo njegovo veličino in pomen v širšem evropskem prostoru. Žepnica bralca najprej seznanja z okoliščinami nastanka kartuzijanskega reda, imenovanega tudi Ordo non lapsus. Ponuja se žet pregled o življenju in ustanovitelju reda, svetemu Brunu iz Kolna, in predstavlja Jurklošter v kontekstu naselitve kartuzijanov na slovenskih tleh, kjer so si beli menihi zgradili kar 4 postojanke. Posebna pozornost je posvečena umetnostnim specifikam kartuzijanskih samostanov in predstavitvi vizionarstva kartuzijanske arhitekture. Sama Kartuzija je predstavljena tako zgodovinskega, kakor tudi umetnostno-zgodovinskega vidika in prinaša najnovejša odkritja z obeh področji. Knjiga bralcu razkrije izjemen pomen, ki ga ima Jurklošter ne samo v umetnostni in obči zgodovini slovenskega prostora, marveč v celotni kartuzijanski zgodovini ter celo kulturni in politični zgodovini evropskega srednjega veka. Zgodovinskega vidika žepnica bralca najprej popelje v nemirni čas zadnjih desetletij 12. stoletja, ko je bila Kartuzija prvič ustanovljena in tudi že razpuščena. Druga ustanovitev je bila neposredni rezultat povezave kartuzijanskih menihov s plemstvom, prav ta povezava pa je botrovala presenetljivi izbiri novega zavetnika samostana svetega Mauricija in pa neobičajni izbiri škofa, ki je cerkev posvetil, to je bil namreč škof iz nemškega Bamberga. Bralec skozi žepnico vstopa v neverjetno zgodbo, zakaj je bil svetnik iz Egipta, ki so ga v Evropi častili le v krogih, ki so bili najtesneje povezani s cesarjem, izbran za zavetnika jurkloštarskega samostana. Patrocini jurkloštarske kartuzije se v tem kontekstu pokaže kot evropsko pomemben in globoko v primežu pretehtanih političnih kalkulacij elitnih evropskih plemiških rodbin. Kot umetnostni spomenik, ki v sebi združuje monumentalnost in askezo, je Kartuzija prav tako predstavljena z vidika najnovejših raziskav in pa nekaterih še neobjavljenih ugotovitev o njenem stavbnem razvoju. Prvič je sistematično predstavljena tudi vsa njena znana srednjeveška oprema. Predstavljena je tudi usoda samostana v nemirnem času 16. stoletja, ki je vodil k odhodu kartuzijanov in prihodu jezuitov. Graški jezuiti so stavbami in posestmi upravljali vse do razpusta jezuitskega reda in z dohodki vzdrževali tudi študente graškega jezuitskega kolegija, ki so se imenovali jurkloštrski gojenci. Poznaje se je zvrstilo še več upravljavcev samostanskega kompleksa, konec 18. stoletja pa so začeli graditi monumentalno graščino s 3 trakti, katere arhitektura je v knjigi prav tako predstavljena. Danes svojemu prvotnemu namenu služi le še precej prezidena cerkev in popis umetnostno-gradbenih posegov v cerkvi v 19. in 20. stoletju je v žepnici narejen na podlagi arhivskih zapisov, predvsem župnijske kronike. Posebna pozornost je v žepnici namenjena velikemu križnemu hodniku, ki je bil srce jurkloštarskega samostana. Predstavljena je arhitektura samostojnih meniških celic, ki jo je mogoče razbrati iz 2 georadarskih posnetkov, narejenih na območju nekdanje Kartuzije. Nekaj besed je namenjenih tudi 5 najbolj izstopajočim menihom, ki so živeli in delovali v Kartuziji in od katerih nekateri spadajo med največja imena izobražencev, filozofov in teologov srednjeveške Evrope. Predstavljene so tudi najnovejše ugotovitve o srednjeveški rokopisni dediščini iz samostana. Pomemben del besedila pa je namenjen tudi mecenom jurkloštarske kartuzije, Habsburžanom in predvsem grofom celskim, v dinastični zgodovini katerih je jurkloštar odigral pomembno in osupljivo propagandno in memorialno vlogo. Skoraj neverjeten je podatek, da je v žepnici posvečeni samostanu tihih menihov govor kar o 3 umorih in hkrati o eni največjih ljubezenskih zgodb iz slovenske zgodovine, ljubezni med celjskim grofom Friderikom II. In Veroniko Deseniško. Veronika je bila po umoru pokopana v Braslovčah, nekaj let po pokopu pa se je Friderik odločil, da njene posmrtne ostanke izkoplje, prepelje v Kartuzijo Jurklošter in tam vnovič pokopje. Kje je Veronikin grob, je vprašanje, ki buri duhove že vsaj od 19. stoletja dalje. Številni, med njimi tudi blaženi Anton Martin Slomšek, so v Jurkloštru neuspešno iskali njen grob. V vatikanskih arhivih je bilo sedaj mogoče odkriti zapis, ki skupaj z nekaterimi drugimi arhivskimi podatki omogoča prepričljivo določitev lokacije groba. In kam je torej v Jurkloštru grof Friderik II. Celjski dal prekopati svojo ljubljeno Veroniko? Vabljeni k branju.